Lepo zdravi Studio 12. Današnjo oddajo o človeških vrednotah bi začeli z nekaj prebranimi besedami. Če bi vsakdo izmed nas skozi vse leto storil vse nekaj dobrega in plemenitega za bližnjega ali kogarkoli, ki je pomoči potreben, bi v nekaj letih na tej zemlji zavladal raj. In ko je vse tako otroško enostavno, ne razumem, zakaj se tega raja vsi tako branimo. Te besede je zapisal gospod Janez Medvešek v spremni besedi knjige Vrednote na odru življenja avtorice Vlaste Nussdorfer, ki jo prav lepo pozdravim v našem studiju. Tudi vi lepo pozdravljam. Lepo pozdrav. Vlasta Nussdorfer je višja državna tožilka, poklicno se že skoraj 30 let ukvarja z žrtvami zlorab, nasilja in kriminala, sicer pa je tudi predsednica in ustanoviteljica nevladne in neprofitne organizacije Beli obroč, ki skrbi za pomoč žrtvam nasilja. Evo, toliko za predstavitev. Naj današnji pogovor bi tekel predvsem o vrednotah človeških, tako med mladimi, kot v družini, pa tudi širše gledano družbeno. Pa me za začetek zanima, ker se s primeri nasilja pri mladostnikih ukvarjate že dolgo časa, tako strani žrtov, kot tudi s povzročitelji, ste v tem toku vašega dela opazili, kakšne spremembe med današnjo generacijo otrok, pa naprimer med generacijo, ki so bili mladi pred 20 leti? Ja, opazila sem predvsem to, da mladi vedo, kaj je nasilje, da sicer ga tudi izvajajo, so ga sicer tudi prej, vendar mislim, da so bile žrtve pred leti nekako tiho, o tem niso govorile. Nasilje, zlasti zlorabe, so bile tabu teme. Danes pa že otroci v vrtcih vedo, zlasti pa v šoli, kaj je dovoljeno starejšim, povedo svojim staršim doma, zaupajo nekomu. Skratka, se mi zdi, da o tem bolj odkrito govorimo. Res pa je, da je več pojavnih oblik nasilja, ki ga mogoče včasih pa nismo niti poznali. Gre za kakšne specifične pojavne oblike nasilja, ki se razlikujejo? Ja, bolj take posebne oblike, recimo mogoče kar filmske bi lahko rekli. Včasih je šlo za pretepe. Ni bilo ob tem nobenih naslajanj in snemanj, tako kot se sedaj dogaja včasih celo z mobiteli. Ni bilo kakšnih posebnih oblik, ni bilo recimo izsiljevanja za mamila, denarja. Skratka, so bile bolj te osnovne oblike, ki so jih otroci in mladostniki vedno poznali. Prerivanja, nesramne besede, jezikanja, pretepi, tudi poškodbe. Mislim pa, da imajo sedaj resnično otroci ob vsem tem, kar vidijo, slišijo, berejo, veliko več možnosti za razne vrste oblike nasilja, ki jih prej niso vedeli zanje in jih poznali. Koliko po vašem mnenju vplivajo sodobne tehnologije in sodobni mediji na mladostnikove vrednote in na razumevanje nasilja? Mislim, da zelo. Zlasti tiste mladostnike, ki nimajo nekega suporta staršev, ki živijo sami, čeprav mogoče v hiši starši in z vso opremo, mogoče z marmorjem, krasnim avtomobilom, BMW-jem ali pa v revščini, in vendar jim ti starši ne nudijo nobene opore, se z njimi ne pogovarjajo. Pravzaprav nimajo s kom govoriti o tem svojih problemih, o življenju, in takrat se mi zdi, da je medij edini, ki jim je dostopen. In če so to recimo posebne oblike, gre tudi celo za internetno zasvojenost nekaterih mladih, predvsem igre na internetu in to skrvavo vsebino, je veliko več možnosti, da taki, bomo rekli, malo bolj zapuščeni otroci, ptički brez gnezda, najdejo tudi marsikatero idejo, da bi kaj takega sami naredili. Če pa se veliko bere, pogovarja, če ni toliko časa samo za ta internet, ki kvarno vpliva, ne tisti internet, na katerem se učimo, vsi mislimo internet, da je nekaj odličnega, je, vendar v zmernih količinah in če gre tudi za neko koristno vsebino. Če gre zgolj za igro in to zelo negativno, z nasiljem, potem je malo možnosti, da bo tak otrok, ki je sam nekje, napredoval. Kaj pa, na primer, televizijske vsebine, tukaj ciljem predvsem na vsebine, kot so Big Brother in podobni reality šovi? Ja, zdi se mi, da brez neke posebne razlage, da gre za šov, da tako ni življenje, to zelo kvarno vpliva. Zlasti zato, ker postanejo nekateri od teh udeležencev junaki, medijski junaki, zvezde, mogoče za en dan, eno noč, eno leto, vendar nekako se mladi v tem vidijo in potem mislijo, da se da živeti brez šole, brez dela, pa boš prišel nekam, a ne v neko tako, ali na kmetijo, se boš prijavil en šov in postal slav.
zraven. Zelo, zelo malo je takih, ki jim to resnično pomaga, ki jih mogoče taka udeležba nekam pripelje. Veliko jih upa, veliko gleda, zapravlja čas, denar, pa od tega nimajo nobene koristi. Preveč se tudi identificirajo s temi. Veliko krat pa tudi sami ti igralci niso pozitivni. Če bi šlo za neko vsebino, kjer bi recimo delali nekaj dobrega, plemenitega, nekomu pomagali, potem bi mogoče mladi dobili tudi sami idejo, da kaj dobrega naredijo. Če gre pa za merjene moči, pretepe, grde besede, skratka za tako igro, ki naj bo všeč na gledalcem in torej izrivanje drugih, lahko prevzamejo veliko negativnih lastnosti in zato se mi zdi, da je to za zrele osebnosti, kjer pogledaš, se nasmeješ in greš dalje. Mladi, ki komaj čakajo na nekoga, ki jim bo vzor in idol, pa lahko najdejo slabega. Bi lahko rekli, da se sistem vrednot spreminja čez čas in lahko, kaj menite v tej drzni izjavi, da smo v današnjem času v neki krizi vrednot, v krizi smisla, tako med mladimi, pa tudi pri drugih? Ja, lahko smo, zato ker je recimo vrednota predvsem denar, ambicioznost, ki ni zdrava, pohoditi drugega, uničiti, recimo tudi mladi zmagajo samo najmočnejši, najlepši, najboljši, skratka vse na naj, ni časa za povprečneže, ni prostora za nje, ni mogoče vrednota spoštovanja vseh ljudi, ampak izriniti tiste, ki ti niso všeč, s katerimi tekmuješ, biti prvi in zmagoslaven. In zdi se mi, imeti lep avto seveda, da je vrednota denar zelo poudarjena, kapital, kako na hitro nekaj zaslužiti, ni recimo marljivost vrednota, ni potrpežljivost vrednota, samo jaz, denar, uspeh, slava, hiša, avto, bazen, počitnice v tujini. Ker si to pač malo kdo lahko privošči, zlasti pa mladi še ne, so neučakani. In skratka, marsikatera klasična vrednota, tudi skromnost, popolnoma izveni. Kje pa mislite, da je vzrok za takšno paleto zanimivih onrekovaj vrednot? Ja, prikazovanje tega sveta, poglejte, nihče ne prikazuje nekih povprečnih družin, zelo redko. Vedno, kamorkoli obrneš pogled, najlepše hiše, najlepše rože, najlepši in dragi avtomobili, malo kdo si jih privošči in potem želja po neki uspehu, recimo že mobitel, že majhni otroci vejo, kater je dober, kater ni, kupili, dobili bi boljšega. Skratka, neka taka strašna tekmovalnost in zdi se mi, da je družba tega polna. Vse medijske vsebine so take, naravnane v nek poseben cilj, blišč. Ljudje živijo recimo v vseh teh nadaljevankah, ki jih mladina tudi kar dosti gleda, ali pa tudi nezaposleni ljudje, ljudje, ki živijo recimo zelo skromno, imajo 300 evrov, vendar dostop do tega je možen. Torej, ljudi, ki nič ne delajo, pa jim rastejo bančni računi, skratka, živijo v čudovitih sobanah, dvoranah, spoznavajo nove sorodnike, se bojujejo, vsi imajo krasne avtomobile. Realnost je pa čisto drugačna. V žepu nimaš ničesar in potem se zatečeš lahko ali v droge, ker si razočaran, ali v alkohol, da utopiš vse te skrbi in se začasno rešiš, ali pa v kakšen kriminal. Tudi to je priročno. Kakšne bodo nadaljne posledice takšnih umetnih potreb, pa tudi recimo njihovo zadovoljevanje, oziroma če postavim pod vprašanje, kako se bo v tem trendu, v kakšnega posameznika se bodo naši otroci razvijali, če bo šlo tako naprej? Ja, jaz upam, da imajo vsi ti otroci starše ob sebi, ki se bodo zamislili, ki bodo našli čas tudi za pogovor z otroki in da jim bodo prikazali realnost življenja in da bo še vedno veljalo torej se truditi za ocene, za uspeh, za neko normalno srednje življenje. Malo je poklicanih za najvišje, ne, nazive in nivoje in skratka, da se da tudi biti srečen na tak način. Predvsem je odvisno od staršev, od medijev, izredno, če bo veliko takih oddaj, ki bodo tudi učile in če jih bo kdo gledal, mogoče vsaj starši, pa da se bodo zamislili nad tem, da se tako ne sme živeti, da to nikamor ne pelje. Potem je še rešitev. Če pa bomo nekako živeli na tak način, vidite, tudi globalna kriza, zelo smo nekritični do okolja, prihaja. Skratka, tak tempo pa ni obetaven. Je družina kot primarna celica
primarni vzgojitelj in tisti, ki bi moral otroku posamezniku postaviti nek odgovorni okvir, ga naučiti družbene odgovornosti in pa pravilnih vrednot. Prav gotovo je edina, kamor se otrok zateče, ni nujno, da sta oba roditelja, lahko eden, lahko je tu stara mama, lahko so sorodniki, lahko ne nazadnje tudi učitelj v šoli lahko zelo dobro vpliva na otroka, ki ima mogoče razrušeno družino. Torej ni nujno, da imamo vsi krasne, lepe družine, oba starša, brate, sestre, nek dom, ampak da imaš nekoga. In zato je bil letos lep rek tega tedna otroka letošnjega, nekoga moraš imeti rad. Torej nekje moraš nekoga najti, vsaj prijatelja, mogoče je to celo žival, vendar nekdo, s katerim deliš marsikaj in otroci, ki bodo imeli nek krog, ki mu pravimo družina, kakršnakoli že bo, kamor se lahko tudi vrnejo, umaknejo, povprašajo, skrijajo ali pa od tam odidejo opremljeni na bojno polje življenja, je to zelo, zelo pomembno. Kaj pa se dogaja, mislim, s dobrimi družinami, ne? Nekako postaja očitno, manj očitno, da nekako ne upravljajo svoje vzgojne, izobraževalne funkcije, tako kot naj bi upravljali, ali pa so jo včasih? Ja, po eni strani ni časa, pravega časa, zato ker tak način življenja od jutra do teme v službi, veliko hitenja, borbe, če sploh imaš, a ne delo ali pa več vrst dela, da preživiš, torej ne samo služba, še neka črna siva ekonomija ali pa pomoč komorkoli staršem. Skratka, vsa ta odsotnost staršev ni več pravzaprav tista prava podlaga za tako družino, kjer bi se srečevali ob kuhinski mizi. In zdi se mi, da bi morali najti nek trenutek, vsaj vikend, praznovanja, da ni takrat pravzaprav srečanje družine in neko kreganje, obračun za nazaj, ker se redko vidimo, ampak da je nekaj konstruktivnega, pozitivnega. Včasih ni pomembno, da ljudje sedijo ure in ure za mizo, ker ni komunikacije lahko celo. Mogoče je 5 minut boljših kot 3 ure, če smo v takem nehvaležnem, nevzpodbudnem okolju. Torej tudi neki odnosi, ki jih ne more nihče nadomestiti, pravijo, sej mora šola vzgajati. Šola je lahko drugi dom, a ne? Lahko je tudi prvi, če ni prvega, ne? In edini, vendar ne more vsega nadomestiti, preveč je otrok v razredu, raznolikih otrok, učitelji tudi imajo, a ne, normo, toliko in toliko narediti s temi otroki, nimajo časa se posvečati samo enemu, vendar se mi zdi, da je vseeno veliko institucij, ki pomagajo tistim, ki zaidejo v krizo, tudi staršem, tudi otrokom, vendar jih morajo znati vsaj najti, torej imeti čas poiskati pomoč, tudi to je veliko. Kje začeti, na primer, tako znotraj družine, pa tudi v odnosu otrok šola, rekli ste, da pač potrebujemo več komunikacijo, več nekega tega stika, da se otrok pa mladostnik dobro počuti. Kje začeti? Ponavadi je praksa, da mladostnik beži k sodobnim tehnologijam, starši imajo premalo časa in grejo otroci na živce. Kako začeti skupaj dajati? Ja, če bi se starši zavedali, kam to pelje, potem mislim, da bi se morali že zavestno, takrat, ko se odločijo za otroka, odločiti tako kot za žival. Za žival moraš imeti čas in jaz včasih opažam, da se tisti, ki imajo žival, veliko bolj potrudijo za njo. Jo peljejo na sprehod, žival tako, recimo, pes ne more biti kar doma pa čakati. Se ukvarjajo z njo, kupujo igrače, hrano, celo dresirati jo dajo. Skratka, zelo veliko truda. Otrok pa mislijo, da je dan kar tako in da ga bo že nekdo mimo grede vzgojil. Zdi se mi, da je potrebno že od začetka se zavedati, da otrok ni blago, ni televizor, ni igrača, da je nekaj živega, ki bo nadaljeval pravzaprav tvoj rod in se splača z njim ukvarjati, če ne boljš, da ga nimaš. Ne? Nekateri se verjetno te starševske in družinske vloge zavedajo. Kaj narediti s tistimi, ki se te vloge ne zavedajo oziroma se manj zavedajo? Kako pomagati staršem, da bojo lahko pomagali otrokom? Nekdo jih mora odkriti, nekdo jim mora to povedati. In ponavadi so to lahko vzgojitelji v vrtcu, ki opazijo zanemarjenega otroka, učitelji, zdravniki, recimo pediatri. Nekdo jim nastavi ogledalo v nekem trenutku in reče, poglejte, z vami ni v redu, dobro, ne opravljate starševske dolžnosti. Če pa vsi mižijo, če otrok pride tak v vrtec, kasneje v šolo, če ima buške, če je vzgojno vidno zanemarjen in nihče tega ne opazi, gredo ljudje preprosto mimo tega, tak otrok nima nikogar, ki bi starše opomnil, da niso dobri starši. In mislim, da smo vsi poklicani, da
pri odraslih sicer je vseeno, a nekako dva živita, pri otrocih pa nam ne sme biti vseeno. Če je izvršeno kakšno kaznivo dejanje, če se nekaj dogaja, smo poklicani vsi, da nekaj naredimo. Tu so centri za socialno delo, ki morajo odigrati svojo vlogo, če dalje bolj, čeprav so zelo obremenjeni, vendar morajo najti čas za take starše, ki ne znajo z otroki. Morda zdaj eno bolj filozofsko vprašanje. Kakšen odnos je pravilno ali pa modro zauzeti do nasilja, do kaznivih dejanj, gledano z vidika posameznika, pa tudi družbeno? Predvsem moramo ga videti, a ne? Ne se delati, da nasilja ni, pa da je nekje daleč. Predvsem pa z lastnim zgledom dajemo odnos. Recimo, če en starš reče, veš, do starejših se je potrebno lepo vesti, potrebno jim je pomagati, če so stari, a ne jih lepo pozdraviš. Potem pa čez par minut ta starš pozabi na to, pa vpriča otroka, zelo grdo govori o babici, o stari teti, o sosedi in izreče par psovk in še kaj drugega zraven pove, potem mi tak zgled pravzaprav vleče otroka, tudi on si bo to dovolil. Torej mislim, da je tudi zgled odraslega in vseh nas tak, če nekdo, ki je predpostavljen, vpije na podrejenega, če v šoli ima recimo ravnatelj napačen odnos do učiteljic, profesorjev, če imajo recimo do snažilk slab odnos, recimo, da učiteljica recimo zelo grdo govori o snažilki, kakšno je njeno delo, da ni nič vredno, kaj naredila in to slišijo otroci, ti zgledi vlečejo, te grde besede, ki jih slišimo, si jih zelo hitro prevzamemo in se nas zdijo fajn. Kakšne vrednote potrebuje sodobni človek oziroma kakšne vrednote potrebujemo za boljšo, pravičnejšo družbo, bolj odgovorno? Ja, vrednot je veliko, ne? Težko bi sploh naredili neko lestvico, kar ima vsak svojo. Mislim, da je spoštovanje človeka, vseh ljudi, torej, da si spoštljiv do vsakega, ne glede na to, kdo je, kaj je, da ne delamo nekih lestvic in nekdo, ki je na neki hierarhični lestvici, smo do njega spoštljivi, nekdo, ki nima izobrazbe, ki je revež, recimo brezdomec, pa z njim, ne vem, ga recimo brcamo ali pa ne dobesedno, ampak res grdo postopamo z njim, se mi zdi zelo pomembno. Potem je recimo delavnost, delo je vrednota, ne? Z prizadevnostjo, delavnostjo veliko dosežemo. Potem je recimo, ne vem, tudi ambicioznost, vendar zdrava, ne, ne tista, ko pohodiš so človeka. Sočutje, dobrodelnost, da pomagaš ljudem, ki rabijo pomoč. Skratka, vrednot je izjemno velika. Nekateri pravijo, da ljubezen je vrednota, ki vse pokrije, vsa čustva, prijateljstvo, tovarištvo, ljubezen. Ljubezen je sicer neko posebno čustvo, vendar ima lahko več oblika. Ne? Ni nujno, da gre za zaljubljenost. Ljubezen je nekaj trajnega. Ljubezen do življenja, do bivanja, pravzaprav pravi odnos do narave. Tudi to je naša pomembna vrednota. V teh vrednotah marsikaj preberemo, slišimo, tudi govorimo, si jih želimo, ampak občutek je, da jih nekako ne živimo. Ne? Kako bi naredili ta korak od teorije k praksi, da bi vrednote bolj živeli, sveto tudi ni govorili, ampak predvsem živeli? Ja, gledajte, predvsem se mi zdi, da ne bi smeli drugim delati tega, česar sami ne bi radi doživeli. In potem je to že lepo življenje. Torej, če si do drugih tak, kot bi želel, da so oni do tebe, je cel kup vrednot zajetih. In če bomo nekako tako živeli, mislim, da bomo dajali tudi dober zgled drugim. Torej, ne samo zase, tudi za druge in tudi za cel svet, ki pravzaprav je zdaj ekološko v veliki nevarnosti. Za konec, če morda en stavek preberem in potem zaključiva. V izjavi za javnost v besedu vaše knjige Vrednote na odru življenja je bil zapisan tudi naslednji stavek. Knjiga je nastala za vse nas, da bi bil naš svet lepši in da bi znali prav živeti. Bi lahko v tem duhu morda podali kakšno napotek za vzgojo, kakšno sporočilo našim gledalcem, ki nas gledajo? Ja, prijaznost. Ljudje, ki so prijazni, odpirajo vsa vrata in njim so odprta. Zdi se mi, da če bomo vstopili vsak dan v svet z obema nogama, ne z levo nogo in postali neprijazni do okolja in do sodelavcev, prijateljev, znancev, pravzaprav bomo veliko naredili, če se bomo počutili tako, kot bi skozi sijalo sonce. Kajti, kadar je sonce, smo veseli, prijazni, čisto drugačni. Večkrat se pa obnašamo tako, kot bi živeli v stalni temi. Vlasto Nussdorfer, hvala za vaš prijazen obisk. Našim gledalcem pa tudi zaželimo prijazen pozdrav in srečno. Srečno.